Danes se nahajam tukaj na Hyundaiju in sem se pridružil Roku Turku, ki je prišel prevzeti svoje novo civilno vozilo v bistvu. Ne? In zdaj sediva v njegovem Hyundai Tucsonu N-Line in če imam jaz ta prave informacije, je to v bistvu prvi Hyundai N-Line v Sloveniji, Tucson. Ja, tudi če vam jaz pravi, ja, ja. In a so ti kaj povedali, v čem se razlikuje od navadnega Tucsona? Ja, imeli smo eno kratko, bom rekel, predstavitev avta. Predvsem ta zunanji izgled, na kar N-Line oziroma ta oznaka N na teh športnih avtih predstavlja, da so vozila od zunaj ima bolj športen izgled, se pravi večja platišča, malo bolj agresiven spreden odbijač, pa polno takih dodatkov še, ki dodaja avto ta športni videz, kot so črno ogledala, zadnji spoiler. Tako da, to je ta zunanji videz, ki ga ljudje najprej prepoznajo pri teh avtih. Ja, pa tudi ful je huda barna kombinacija. Sploh ne vem, če sem že videl, kdaj rdečega Tucsona na cesti, po moje, da ne. Pa tukaj v notranjosti sem jaz tudi videl, da je nepar sprememb. Povsod so te rdeči šivi, tale prestavna ročica zgleda malo bolj športna, pa v bistvu kombinacija delnega usnja pa Alcantara. Super. Zdaj pa, če preidemo še malo na aktualno temo, državno prvenstvo v reliju se počas bliža, reli Vipavska dolina, ne? Ja. Letos s Hyundaijem, kakšni so kaj bili prvi občutki? Prvi občutki moram reči, no, da so bili dobri že na prvem testu. Tudi prva dirka je pokazala to, da so občutki to pravi. Mogoče moram predvsem še narediti par korekcij, ampak jasno, korak gre v pravo smer. Tako da zato je zdaj sledi tudi naslednji teden dirka v Avstriji, kjer bomo probali še dodatno izkoristiti, da se čim bolj z avtom navadva eden na drugega. In pol jasno, prva dirka za državno v Vipavi oziroma v Ajdovščin, tako da ko me čakamo, da se z novim vozilom pa z novo ekipo predstavimo na domačih tleh pa pred domačo publiko. Super, in tam se v bistvu vidimo naslednjič, tako da jaz bom rekel sam veliko sreče, pa veliko tudi udobja v novem vsakodnevnem vozilu. Hvala.